Naslednja stopnja je, da se človek nauči, spet ne govorimo o notah, ampak govorimo o tonih. Ne. Da se človek nauči, ne vem, C maj ima prvi, tretji, peti pa sedmi ton od akorda, je C, E, G, H. In zdaj, ko nekdo igra čez C maj, je fajn, da se dotakneš nekak teh tonov. Res so lepe tu šestke pa devetke, se nima veze. Ampak osnova je, čim je več akordov, sploh ne govorim o katerem stilu, govorim čist na splošno, lahko je to pop, rock, jazz, karkoli. Se naučiš, kjere tone ima C maj, recimo. Naučiš se, kjere tone ima D mol 7. In to menaš. In zdaj, malo grdo rekel, ko se akord zamena, ga zacahnaš, s tem tonom, tako kot pa spuščije vogal, po domač povedan. Sam je res. Ne? Recimo ti nekje primeš tole, ne? In rečeš, nek solo bom naredil, recimo sam tole. Ne? Ne? Tole je že fraza, ki sem jo začel na sedmem tonu od maja. Končal sem na terci od C maja. Zdaj pride mol, F mol. Ne? In sem recimo prišel na terco od D mola. Se pravi, ko povežeš te akorde, lahko je, tudi če je pop, ali pa ne vem, rock, karkoli, country, imaš pač tri tonske akorde, ne štiri. Ne? Se pravi, če je G dur, ne, moš lihtko vedeti, da ko pride C, je fajn, da ta C označaš z nekim E-om, ne. Pa nazaj, ne. In zdaj, recimo, če ti postaviš tri akorde, recimo smo v C-duru, gremo v F, gremo v G, recimo, ne. In ti, ko solo igraš, točno je, zdaj le C, solo, ko vežbaš, ko delaš nek solo, že sliš brez glasbene podlage. Se pravi, da se slišijo akordi. Lahko, ne vem, lahko vam demonstriram. Recimo, en tak vrstni red akordov bom zagral. Se pravi, A mol, pa D mol, pa G7, pa C maj. Pa F maj, pa H mol 7 minus 5, pa E 7 plus 9, pa A mol 9. Recimo, ne? In če hočeš, en tempo vzameš, pa D mol, pa G mol 7, pa C maj, pa F maj, pa H, pa E. Ne? In zdaj ti narediš solo. In to se ti že more slišati, kako so se akordi zamenjali. Poslušajte zdaj dobro. Точно слышишь.